Torej, zametek slovenjgraškega jazz ansambla je bil trio. Trio, ki je pričel vaditi v začetku leta 1958. Sestavljali so ga pa kitarist Pavle Štumberger, kontrabasist njegov brat Ivan Štumberger in pa jaz sem pa harmoniko igral takrat še. Vaje smo imeli v Štumbergerjevi kuhinji. Prva kritičarka našega trija je bila Štumbergerjeva mama. Mama od Pavleka. Ona je rekla, ja, to je pa fajn. Pa tako, ne. Je pa to bil jazz? Je to bil jazz? Ne. To so bile še te, pač harmonika takrat. Trio, ampak je malo zabavna muzika. Ja, zabavno. Javno je ta trio začel nastopati, tako so neko jeseni 58. leta in to v kavarni hotela Korotan. Pavel je bil pa mlad, najmlajši od naših. Je bil učenec 4. razreda nižje gimnazije takrat. In zaradi tega on je bil izpostavljen hora legalisu. Takrat so rekli hora legalis, to se pravi, v večernih urah nisi smel biti zunaj, brez nadzora. Ja, pa sploh na zunaj, če te je videl kako učitelj ali kaj, po 8 uri si bil v šoli lahko kar zaslišan. Po 8? Po 8 uri. Po 8 uri še, ja. Tale ravnatelj gimnazije je pa igral v simfoničnem oziroma še prej salonskem orkestru. Razumel je in ni nagajal, ko je Pavlek igral. Ni kakega okora, faso, drugač bi. Ja. Ker trio, tako kot smo ga imeli, pa pol z unim trobenterjem, pa tako, ni omogočal izvajanje enih zahtevnejših skladb. So se v začetku leta 1959 začeli dogovarjati s prijatelji, torej ta trio, ljubitelji zabavne glasbe, za sodelovanje v razširjenem sestavu. Ja, tako so že v istem letu pričeli vaditi in nastopati v zasedbi Tine Knez kot bobnar in vokal, on je pel tudi. Pol Viktor Vavpot je klavir igral, takrat je pol, ko smo rabili klavir tudi, Polde Krajnc klarinet pa saksofon, jaz sem harmoniko, Majda Štumberger, to je pa od Ivana, tega kontrabasista našega žena, je pa tudi pela. Sanjali smo, da bi igrali jazz, predvsem Dixieland in swing. Ta zvrst nas je privlačila. Dixieland in swing. Na radiju in na gramofonskih ploščah so poslušali Dixieland, Louisa Armstronga, 7 mladih iz Beograda ter ljubljanskega jazz ansambla, ki jim je bil pravzaprav vzor. Smo zelo uživali v swingu glasbenih filmov, o Benny Goodmanu, Artiju Šavu, Woodyju Hermanu, Glenu Millerju, Lionelu Hamptonu in Oskarju Petersonu. Posamezniki, torej Polde, Tine pa jaz so obiskovali jazz koncerte Louisa Armstronga, Duka Ellingtona in drugih v Ljubljani. Tam najprej smo vadili v šoli, Rotenturnu, tam je bil tudi ravnatelj Vižintin, je tudi pri Salonskem igral violino in je bil tudi, bi rekel, navdušen za glasbo in je bil vesel, da smo se mi z glasbo ukvarjali. Še moj ata igral, on je mogel pa orgel igrati, ker je imel salonski klavir, pa orgel igral. Bili na skladbe. Pa publika vas je tudi sprejela tako. Že trio nas je sprejel kot prvi ansambl, tako malo bolj resnejši ansambl. Mogoče je bilo prej, ko je še Polde pa Kosuni, še prej kakšni drugi, ampak v tistem času, to je bilo v obdobju 50, tam naprej. Ja. Seveda za igranje modernega Dixielanda še pa ni bila ta zasedba, ker so manjkali so še trobenta, pa klarinet in pozavna. Takrat še nismo imeli pozavne, sem samo harmoniko igral. Zdaj, v tistih časih je bilo malo dobrih in izobraženih instrumentalistov, tako danes. Sem rekel, kjer bi pa pozavno igral, pa meni je bila pa všeč, pa kot najmanjši sem rekel, pa jaz igral pozavno. Moja mama, ja, to je pa druga zgodba.
Ona v glavnem je šla, se je ločila od mojega očeta, pa šla, kaj pa vem, kjerga leta, 48 ali kjerga je šla najprej v Avstrijo, pol pa v Anglijo. No in tam sem jaz, ko smo mi se s tem začeli ukvarjati z jazzom, pa s temi, sem jaz mami rekel, tam bo pa že imela kaj, In ona mi je poslala ene note, ne aranžmaje, in mama mi je pa, no in tate, ko je pol verjetno hotel to reči, ko smo bila s Tinetom na prvem festivalu jazza, sem jaz tiste angleške note, ko sem jih imel, sem jaz pokazal, kako so že bili, fantje, 7 mladih iz Beograda, sem pokazal tiste note, so rekli, so bili navdušeni, ko so videli, so rekli, da bi nam posodil. Smo pa spali, Tine pa jaz, smo spala v istem dependanci hotela, ne vem kjerga že, smo spala v istem hotelu, pač dependanci kot pa fantje mladi, teh 7 mladih, In jaz sem rekel, so rekli, jutri ti vrnemo, bomo preslikali. So pa vžgali v Beograd in nisem dobil tistih not več. Se pravi, da imate vi neposredni vpliv na razvoj jazza v Beogradu. Ampak sledi, dober ansambl. Se spomnim, ker so nekaj z takim krivim nosom, visok, špilal ko hujer. Ne, improvizacije niso bile napisane. Bil je to, ko imam tlele, bil je aranžma za vse, pol, kar je bilo pa improvizacije, smo pa sami. Ampak ste že improvizirali? Ja, smo že, ker smo še mislili, kako je to, kako to lahko špilajo, pa smo pa zvedeli, da je to kako bi rekel, kar čutiš nekaj, Ja, da se moraš pa držati harmonije, pa melodije. To je bilo kjerga leta? To je bilo, jaz sem bil v vojski od 60 do 61. Eno leto sem služil, To je tisti čas bilo. Se pravi, da bi lahko rekel, da je 61. leta prvi tak improviziran jazz z domačim ansamblom zvenel na... Ja, pol, ko sem z vojske prišel. Proti koncu leta 64 je Pavle v ansambl povabil še gimnazijskega sošolca, talentiranega klarnetista Staneta Podpečana. To je pa stric od Igorja Podpečana, ta Stane, In je bil, njemu je bil vzor Benny Goodman. On je bil, bi rekel, ko je on igral, jaz sem slišal Benny Goodmana. Tudi tak ton pa način igranja, tako da smo bili zelo, takrat smo bili bolj kompletni. Ko smo dobili trobenterja iz Ravn, pa tega Staneta, pa smo bili pa kompletni. Marina, ja. Marin Roman. Ljubljanski jazz ansambl, ko je bil, mi smo tudi rekli Slovengraški jazz ansambl, Pa je pol rekel, Privšek je rekel, veš kaj, da moramo vsi enako imenovati, ker on je imel v okviru svojega orkestra, je imel jazz ansambl noter. Ko smo pa mi bili Dixieland ansambl, ali je bilo obratno? Ne. SG jazz ansambl, imamo še tiste bolj. Slovengraški jazz, on pa Dixieland, da smo drugo ime imeli, To, da je bil Privšek s Koroško povezan preko partnerke, je tudi imel nek vpliv. Je imelo. Tam so imeli to oddajo, slovenski ansambli nastopajo. Tekmujejo, slovenski ansambli tekmujejo. To je bilo, to je RTV. To je pa 67. leta. Kako bi rekel, prirejal RTV. In oni so iskali ansamble in ko so nas čuli, zdaj se ne spomnim tistega, ko je prišel nas prvič poslušati, je pol pa Aprivška rekel, pridi ti, tu je en ansambl, ki bi verjetno bil primeren za nastop javno, ker vsakega tu niso vzeli. Ja, ko smo igrali v Rogaški Slatini v stekleni dvorani, tam so že mogli taki kompaktni ansambli igrati, recimo ta staro leta. In se spomnim, tam je ogromno Hrvatov prišlo. In nas niso spustili iza šanka, smo mogli iti kar v vrsto. To so sestre od Štumbergerjev, so pele, kaj je že bila,
Zorka pa Jelka. Zorka pa Jelka. Vse so nas vabili za šank. Imeli smo klobuke, veš, avtore, srce z metuljčki, no tisto nam niso dol sudili, klobuke so nam pa, ker na pamet pa nisi znal igrati in si mogel noto gledati. Pa je tišlo, pa je džek smuknila in podkiklo not. In Trobenter, ta Marin, je rekel, gremo iskat, si rekel, ne, jaz ne šel. On je pa šel iskat, pa je kiklo gor dvigno, da je videl, da je imela klobuk. Ja, to so take zgodbe. Take zgodbe so bile. Včasih je bil pa Gol, Ja, pol je bil pa Korotan. Korotan je bil tu. In Korotano smo igrali večkrat. Ne? Tam smo večkrat igrali. Je. In gostili, tako je Poldo že prej rekel, gostili tole Sepetovo, Marjano Držaj. Imamo občutek, da so nas Slovenjgračani sprejeli in da so nas radi imeli. In še tisti najinih let, no takih je tako malo, a ne že, ampak kolikor so še, se še vedno radi spominjajo, če se pogovarjamo, se radi spominjajo na ta jazz ansambl, ne. Tako da jim spomin je ostal, ne. Za nastop se zdaj pripravlja slovenjgraški jazz ansambl. Ansambl sestavljajo Roman Marin, trobenta, Stane Podpečan, klarinet, Polde Kranc, tenor saksofon, Milan Januška, pozavna, Pavle Štumberger, kitara, Aco Ogrin, klavir, Ivan Štumberger, bas in Tine Knez, bobni.